Čez nekaj dni bo naša južna soseda polnopravna 28. članica Evropske unije. Kaj dobrega in kaj slabega Hrvatom prinaša članstvo v Evropski uniji? Kako bo Hrvaška prestrukturirala gospodarstvo ter ga prilagodila novim okvirjem? Dame in gospodje, v torek ob 20. vabljeni k ogledu oddaje Studio 5. Naš gost bo dr. Ivo Josipović, predsednik Republike Hrvaške.